Zanimivo je še eno vprašanje. Ne? Mislim, mediji, ne, ki so zelo aktivni v razkrivanju tega, se mi zdi, da kolikor poznam, imajo, gospod Simič, mislim, da imajo nekateri naši mediji celo sedež v davčnih oazah. Torej, sedež družb, lastnikov naših medijev, velikih je v davčnih oazah. Torej, jaz sem do tega podatka prišel popolnoma slučajno, 24. novembra 2014, ko je kanal A, v oddaji Svet na kanalu A, objavil montiran posnetek o meni, pomeni povezal me z nekimi zadevami, ki sploh niso bile moje in ker sem pozneje prosil za popravek, tega niso želeli objaviti. Sem šel enostavno na spletno stran, iPES, kdo je lastnik Pro Plusa, ugotovil sem, da je nizozemski holding, potem sem šel na spletno stran nizozemskega registra podjetij in sem ugotovil, kdo je lastnik tega nizozemskega holdinga in zadeva se je končala na otočku Curaçao, ki je nizozemski Antil. Pomeni, 25. novembra 2014 je posrednji lastnik Pro Plusa bil offshore podjetje iz Curaçao. Torej, jaz pravim, veste, ko nekdo piše o meni določene zadeve, potem pričakujem, da je čist. In potem, ker grem preverjati, ugotovim, da ni čist. Pomeni, potem ne vem zakaj in tisto, kar je mene res pri Pro Plusu razjezilo, oziroma pri kanalu A, da so naredili montažo posnetka, da so me prikazali v slabi luči in ko sem jih prosil 12 dni, da objavijo popravk tega, niso želeli. Šele, ko je požar report objavil kazensko ovadbo, so se upravičili, da so pač se zmotili pri osebi. Tako da, to je tisto pri naših medijih. Potem ti poslušaš, da tak isti medij potem obsoja druge.